Žura. Mi dva mala čokoladnih velikonočnih jajc. Mala KitKat. Smarties. Ok, mala še enega Smarties. Ja, Smarties. Tukaj Smarties Orange. Tako, pol je pač vsem znani Kinder Surprise. Huge. Twix, velikonočni jajc, kaj pa to? Ja. Celebrations, ne vem, koliko so tukaj v Sloveniji prodajajo, to so v bistvu skupi dani, bombončki, Bounty, Snickers, Mars, Milky Way, pa oni dajo že Galaxy zraven, ki je tudi food over, pa Maltesers. Torej, to ne bilo en jajc? Ja, Maltesers je pa tale, ne? To je pa tako... Food over. To je pa če, da te tega pokažem. Tole je pa... Jaz mislim, da Maltesers se v Sloveniji ne prodajo, kakor jaz vem. Njihova čokolada je res dobra in Maltesers ima noter koščke, tukaj se reče honeycomb. Ja. Zdaj, kaj je to v slovenščini? Malo so tako crunchy, pač neki meden crunch. Ja, kakor meden crunch je noter. Ja. Pa Cadbury. Aha, ja, še tega. Kaj je to? Dame? Ja, taj Dame, so to poznate vsi, Dame čokolada, ki je pač ful znana, dobra, ampak to je zdaj mešanca, ki drugače njihova, tako pač normalno je... Cadbury, mlečna čokolada, ja, ni všeč drugače. Ampak tale zna biti, tale zna biti, hud. To sta pa zdaj dve čokoladi skupi, dve firmi sta se skupi dali. Matej je vzel to lizard tega, ker pač ve, da me drugač Cadbury ni všeč, ampak je mešanca z Dame firmo, tako da bomo videli. Skratka, jaz se ful veselim, da bi dva razjarva. Razjarva tole, pa malo probamo. Plus moramo omeniti, niso poceni, res niso poceni. Ta velika so okrog 10 funtov. Ja, tale je 10, ta je 10, ta je bil 8, ta je bil 6. Ta mali so koliko, Kinder mislim, da je že kar 10, ker je to velik. Ampak tale pa mislim, da je bil 5-6. Ne vem, ta spoh ne vem, če je velikonočen jajc, to bi honest. Je pač velik jajc. Ne, se zdi, kupujemo velike čokoladne jajce. Velike jajce, velike. Drugače pa tule, celebration. Zdaj, to me sploh ne zanima, ja. Ja, okej. Res, okej, se pravi, Sanja odpira Twix, jaz bom pa odprl. A nema enega. Ok, deva enega skratka, dobro, okej. Wow, okej. No, skratka, motor dobite jajc, velik in dva Twixa. Jajc je kar velik, ne? Ej, a to mi dva kaj polo mikava? Ja, pa odmah kaj stran, kot pravi, ne? Se pravi, dva Twixa, pa to 10 funtov. Biznis. Res, ali... A še grizamo nekaj? Jaz bi tako malo, veš, jaz bi malo tudi, da se ne začne polo videl. Ja, tudi hiter se kje. Še ful se zvukaj, jaz ne vem, a to je kaj. Sam v bistvu, če tako pogledaš, sam jajc nima nič veze s Twixom. Ja, to je tudi čokolade. Ma, ne? Ja, tudi. Ja, Twix. Ma, ampak ni no tunga kiksa. Jaz bi hočel gledal mes še kiks. Ti so čokolade, odleh. Ja, jaz bi še kiks hočel mes. Ok. Za 10 bi lahko kiks. Ok, skanjšnimo kriz, gremo na kitke. A kitke je čunki, ko vidite. Bude že čunki. Ja, bude čunki. Ok, no, tudi oni. Izvoli. Pomenujemo jajce. Ja, se pravi, tudi oni dajo dve čokolace noter, ne? Ok. Ampak, nas zanimajo... A boš ti tudi one? Ja. Nas zanimajo, kakšna so dejansko jajca. Taki? Ja. Po KitKatu ima okus. Ima. Sama čokolada ima že po KitKatu okus. Sam spet ni nič nota, še sem se skozi predstavil, zakaj ni. Kaj se mi potrudil? Ja, ni. Dejansko... To je fora vsak zgoja. Dejansko se ne potrudil, ne. Naredilo pač obliko jajca, to je to. Ampak jaz nisem še videla polnen ta velik jajc. Moje je edino, da veš, on egg, ki tudi ta male prodajo, pa so polneni. Ja, upam, da ga bo.
Ja, ta slovenska, kaj je že čokolada? Kikrška. Slovenska? Da, da bo znana. Gorenka, oni naredijo jajec. Ne, pa škupila, ne? Upam, ne. Da ga naredijo, pa naredijo tako pol mešče. Maltizers. Ok. Ok, Maltizers jaz ponavad kupujem v obliki okroglih čokoladnih bombončkov. Potem, ko noter zagrizeš, je ta honeycomb, ki je tako malo hrustljav. Furove. Spozumijem, če nekaj. Ok. Dobre. Aha, vse imaš lemonke, je, da šlo pozavaš. Sad ti si... Aha. Ok, ta je pa huge. Ta je pa ful večji komedva. Pa teži. No, tudi po težkem. Zdaj ne moram pokazati primerjavo, no. Gledajte, primerjavo. Ja, dejansko je. To je jasno, štuk grizano tega. Ja. Ok, če? No, takole, ponavad so... Se kupujejo take čokoladne krogle. No, pa tle dobiš noter to in dva in ta, tako da... Zdaj bom sicer zajčke, ampak drugače to ne. Ne, vidiš, kaj ima deko. Gledajte, odblizu. Take kočke ima noter tih hanikom. Uja, sam videl. E, no, vidiš, oni so pa dal noter v jajc. Aj, ful dobel. No, ta pa je debel, je tukaj. Ej, pasi. Čokolada pada posod. Gdje prim? Ja, to bom probat. Vse koščke imam noter. Ok. Odkus je točen tak, kaj ga imam rada. No, to do zdaj, v srcu sem probal. Je najboljši. Najboljši Maltizers. Zapomnite se, če gledate špara, pa vidite Maltizers, kupi. A mislite, ma? A pa če gledate v Anglijo? Mislim, kot te lošli. Jaz bi pa dala kamero, kar se nama malo bliži zdaj. Ja, pa mi jaz pošljam kakšen košček. Tudi to se da. Zdaj smo vidite, ko vse škafe pokrivajo. Tole, zapakiramo kuverto. Ali, gre pa tak? A to še klik odprej. Pa ti stato beraš? Ja. A, ni dovolj. Ok. Niso meri, ker so odraščali. Močno se prelečno trpati zdaj vseh, zato ker ne bomo mogli dokončati. Tole spomeni, če bi odpir. To poznamo. Ne bova odprla Kinder, ker veva kakšne, bova ga pa imela doma za kude čase. Še nekako, ne? Zdaj bomo pa tega, ker jaz nekaj pričakovat, ker je to, da ne maram te čokolade. To bi mogla v angliščini narediti ta review, da ljudi vejo, da je ta najboljši. To je dejansko pač mlečna čokolada zdaj. Jaz mislim, da bi to bilo noro dobro. Kaj? Resno. Resno. Tako, jaz imam rada mlečno čokolado, na tem milke obožujem in tukaj je nekaj milke spod ne vidiš. Ta je zdaj najboljš pakiran. Večin mi se in tjeca nisem upadil. Ampak pazi to škrtuhe. Niso delo not nobenih čokolad. Aha, sorry. A sorry. Ja, cilja. No, to je, kaj bori firma, sanje s temi preveč navdušena milino. To pa lahko ti se gledeš. No, ta je tudi velik, ne? Ta je tudi velik. Kjer je večji? A sta tam tam? Ta je zdaj največji. Zato pa sva ga grizla. Ja, veš, zdaj je največji. Vidiš? Ne, ne vidim, zato pa zdaj največji. Ok, dobro. Ampak vsi imajo isti ta peter, ta nekaj, da ga po kočki kromo gledam, ko sem imajo tam študiran. Ogrizano cečina. No, vedno. Ja, zdaj imam čokoladi. Dobar. Sicer mi je malo tizer boljši. Čutiš malo pride tako, postopoma? Tako. Boljša kot njihova, kaj bude normalna. Ampak... Ampak, kako mi da sem te naredila? Nemam pojma, mi da sem to kupila, tako rečem. Zato ga narediva YouTube review. Ja. Imala čokolade za karanteno, da traja. Ok. Jaz bi... Tole, ja. To je ti. Malo Smarties, ali pa Celebration. Celebrations je iz Twixov, pa iz Milky. Čak, jaz sem sebi skoraj nekaj zapit. Zdaj sem ponesla vodo, krejem kje bila. A potrebujem Celebrations? Daj. Ok, dragi moji. Tole, zdaj.
Aha, zdaj zraven paketa. Vidite, tako da to so pač tviksi noter in marci in tako. In pa jajce. Zdaj sem šel po malo mleka, zraven pa še malo mleka. Zdaj ne bova grizla noter. Kjer je ta? Celebrations. Kjero čokoladca so zbrali? Koliko grizla, sem mogla prekinti pa in naprej. Ne vem, v bistvu kaj ti rečem, po čem ima. Aha, ne, da pravim, Celebrations. Kjer je čokoladno okus? To drugač, te Celebrations so drugač taki boksi škatle, kar je ful dober dejansko, tako če hočeš prinesti komu neki čokolad, kar kupiš trgovino, kupiš ta boks in prinesi lepo pisarno, so pisarno res dobro. Ja, kakšne Celebrations, vedno, zelo vedno. Kone meni med Marsom pa Milky Wayom, malo kus. Ni moja ena, ni ena moja ljubšika. Dobro je, ne obtužati, dobro je. Mislim, v primerjavi s tem, kar so probali. Ja. Twix, KitKat, pa Malteser so bili. Pa je zelo dobra. Čakaj, deva se škoda, da videla kam pa še. Deva je dobro škatlo. Kira smar, ki se prejela, je zunanč. Ajde. Ja. Malo še smarki smarki ga. Ne, ima še to zraven, ok, to daje nekaj zraven, ne? Ja, vsi dajo, drugi gledajo to, koliko stane, ni čudan. Ne, niso dali vsi. Smarki, Florenč, aha, kjer niso dali? Ta. Kjer, ti? A ja, ne, v bistvu so dali vsi. Ne, Cadbury ni dal, ne? Ja, dal, tole. Ok. O, veste, kaj vam pa rada? Čokolada pomaranča, kombinacija mi je najboljša, vem da znam nekatere, ki mi, ampak meni je to boljša. Ja, tle on je ena čokolada, ki je taka, ki je krogla, ki zgleda kakor pomaranča, ampak je v bistvu čokolada. To je dobro. Smarties Orange. Dobro je. A zdaj mora pa še malo pačiti. Malo pa japa keks. Sega se vraša japa keks. A re? Ne sebe se vrim, ampak je to strično za mene. Jaz skozi uvaljam jaka keks. Zalaš, ne? Ne, to niso te iz pomaranče, to so te iz višnjo, pa probaj pa skor bruha. Nisem jaz vredo se strično. Zdaj, kako je ta malo še razkriva? Ja, zdaj pokaž. Ampak ta ima pa neki noc, le. Smarti se. Gled privajava. Ti ga daš noc. Ok, manj? Ja. Ti ni... Ok. Ti niso XL, ta je L, rečemo, ker je pač večji od navadnega. Ja, se pa imela tega, ampak tudi ta je. Tudi ona je smo taj. Ampak noc so pa sladki, zavoljški. No, pa prav? Mi je oranč boljši. Dobro, je guma. Pa zdaj imala že toliko čokolade, ne? Zato ne biš več, a šlo se, a ne? A pa vse odpadat. Ja, sem še ta. Ne bo ne, a ne? Ne. To ni kjer za 18 razen dan. Aj, rečem. Koli testiranje je bilo prvi, da nešto ima? Ja. Pa zdaj so nekaj zran. Tako da, ko te šli nabavljati, oziroma zdaj ne vem, kdaj je ta video razpravljen, tukaj, da na tem mislim, da je kaj mnoh to jajci. Nač ni mnoh to jajci. Ampak, jaz sploh ne vem. Dobiš kaj zrano. Mi se pač to kupujeva tak v Londonu, ne. Jaz ne vem, kako tere stvari prodajajo v Sloveniji, ker zdaj že nekaj časa ne živim. Ima, zih imaš, zih, mislim, to je siguran, ne. Smarties, ne vem, Twix, ne vem, drugač imaš tudi Snickers lahko kupaš, ja, sploh kupaš Mars tudi. Pa Twix sploh, ali bi ta Twix? Ha? Jaz zdaj še malo. Twix je ta, to je Twix. Ne, to je KitKat. No, ne, ni, ni, ko smo dali, KitKat je sam Cat. Ok. Glavno ne, ono pač. Jaz bom naprej jaz te čokoladske. Ja, jaz bom raj... Ja, me KitKat. Jaz mislim, da tole eden od bolj uživajočih video, kar sva jih naredila. V mamo roč kušim ga sprano. Kako kam? Tukam teh pa velikih jajc pa kupila.
Škatel imamo kar nekaj. Ja. In... Ja, še to. Najboljši nam je bil Maltizers. Ja. Najslabši nam je bil... Najslabši. Cadbury. Ja, v bistvu. Vem, da ima taj hotel ga malo. Ja, ampak ti... Po favorite. Ja. Nekaj to. Jaz upam, da vam je bil tale online video všeč. Če vam je bil, sva se odločila, da bova naslednjič probavala različne sladkarije, ki jih prodajo v Angliji in jih mogoče v pač Sloveniji, ne? Tako da... To, da če greš, recimo, ja, na primer, če greš v Anglijo, pa greš nekaj proba. Yorkie is the chocolate. Pa shranj na to, a za naslednjič boste videli. Ja, ok. Skratka, lepo se imajte, jaz remi iz čokolada. Čau, bau. Pa bom ja.